Hola, krompirčki moji, dobrodošli na mojem kanalu. Jaz sem Špela, prehranska svetovalka z celostno, zadostno, kalorično rastlinsko prehrano. In danes bomo govorili o eni temi, po kateri me seveda zelo sprašujete, in sicer o tem, kako se soočiti s pridobivanjem teže, kadar smo bili dolga leta v restrikciji, v premajhnem kaloričnem vnosu in smo zdaj, četudi z rastlinsko prehrano, vnesli dovolj kalorij in smo se zredili. Kako se s tem soočiti, kaj ljudem reči, kako se sam s tem sprijazniti, tu bomo govorili. Zakaj lahko o tem govorimo, oziroma ker sem tudi sama imela to izkušnjo, ker sem sama po nesreči zaužila premalo kalorij in sem ugotovila, da tudi če je hrana zdrava, če jo poješ premalo, bo to imelo negativne učinke na tvoje počutje in energijo, na željo po športu, seksu in podobno. In bom pač povedala svojo izkušnjo. In svoje videnje tega, in stvari, ki sem se jih naučila zaradi svojega pridobivanja teže. In tako vam bom rekla, vesela sem, da sem pridobila težo, ker mi je to dalo novo perspektivo na svet, novo perspektivo na ljudi, novo razumevanje ljudi. In ja, sem v bistvu vesela, da se je to zgodilo. Zaupam procesu, grem naprej in uživam na splošno. Ok, torej, ena od stvari, ki se vam zgodi, ko začnete jesti res. Neomejeno hrane, če tudi je ta hrana rastlinska, nizkomaščobna in tako dalje, lahko pridobite težo. In vsi, ki jo morate pridobiti, jo boste pridobili, če boste res sledili svojim notranjim instinktom tega, da ste lačni, oziroma da nekaj ne štima, da ste utrujeni in tako dalje, ne? To težo boste ponavadi dobili zelo hitro in večinoma jo dobite ne samo v obliki špeha, kot večina ljudi misli, ampak pridobite tudi težo v obliki vode, zaradi tega, ker na ta način se vaše telo zdravi. Ampak ker ljudje žal nimajo vpogleda v to, bom rekla, kakšen delež telesa njihovega je dejansko voda, kakšen je maščoba, tiste tehtnice, by the way, niso lih natančne, ne? So ljudje toliko bolj napsihirani, ne, ker smo navajeni na te vage pa na te številke, so ljudje toliko bolj napsihirani, ko jim gre težo dol. In priznam, tudi jaz sem bila na začetku malo, čeprav sem vedela, v kaj se spuščam. Tako da prva stvar, ki je zelo pomembna, ki vam bo pomagala, da se bolj soočate s pridobivanjem teže, je definitivno razumevanje tega procesa. Ker če proces razumete, je lažje vztrajati. Če procesa ne razumete, ste v paniki. Normalno, se to je pri vseh stvareh. A ne? Ne vem, če vi ne bi vedeli, kako nosečnost poteka, pa bi bili noseči, pa bi vam začel trebuh rast, bi že šli, ne vem, spraševati Boga, kaj se dogaja, zakaj lih jaz, a ne, vi ste pa noseči. A me razumete? Tako da, lih tako, kakor je nosečnost normalen proces, je rehabilitacija po kalorijski restrikciji, zavedni ali nezavedni, tudi normalen proces. In ga morate razumeti in morate razumeti stvari, ki se dogajajo, počutje, a ne, tako, kakor se nosečnica recimo počuti zaspana prve 3 mesece, ko se otroku, ne vem, organi razvijajo, tako se, bom rekla, neka pretekla dietarka počuti recimo na začetku, ko začne jesti full kalorij, full ogljikovih hidratov, se počuti zaspano, napihnjeno, zaradi tega, ker enostavno je to proces, ko se telo zdravi. In vi morate ta proces razumeti. Se pravi, prva pot do uspešne, bom rekla, do uspešne rehabilitacije je razumevanje procesa. Za to razumevanje procesa vam priporočam različne YouTube kanale, Alice Olivia, vam bom dala v glavnem spodaj par linkov, saj sem jih že, no. Zelo vam priporočam, da preberete The Greatest Starvation Experiment, eksperiment, ki ga je naredil Ansel Keys, ki je v bistvu ljudi načrtno stradal, da bi videl, kaj se po stradanju z njimi zgodi in kaj se zgodi z njimi med stradanjem. Tako da, ko boste prebrali ta eksperiment, boste razumeli, zakaj ste se prej počutili, kakor ste se počutili, in tudi razumeli boste, zakaj se vam po restrikciji, ko začnete na polno jesti, dogaja to, da ste too much lačni, da bi non-stop sam jedli, da ste zaspani, ker vse to je tam noter opisano. Poleg tega obstaja še ena študija, ki so jo delali prav na teh fantih, ki jih je nekdo spremljal še po tistem obdobju, ko so se stradali in ko so se delno rehabilitirali. Jih je spremljala dolgoročno in gledala, kakšno je njihovo razmerje v maščobah in vsemu. In če boste te dve zadevi preštudirali, boste boljše razumeli, kaj se z vašim telesom in z vašim umom dogaja. Tako da,
Razumevanje procesa je res, vsaj zame, ker sem bolj taj človek, da rada razumem stvari, izjemnega pomena, ker ne morem slediti ko en tele. Tretja zadeva, ki vam bo mogoče tudi prišla prav, tako vsaj za vpogled v to, je tale knjiga Damn the Diets, kjer je pač ena punca povedala svojo izkušnjo s tem, kako je v bistvu restaurirala svojo težo, kako se je hranila, koliko je imela apetita in to. Čisto za osebno izkušnjo, da jo imate. Potem imate tudi eno skupino, svobodna, na Facebooku vam bom dala link spodaj, ker je začela ena punca, ki je tudi te stvari pogruntala kot jaz. Imate tam različne zgodbe, da se lahko malo zamislite, a spadate v to zadevo, ne. In to je prva zadeva, se pravi razumevanje. Druga zadeva, ki je zelo pomembna, je pridobivanje telesne teže vas sooči same s sabo. V bistvu vam pokaže, koliko ste se dejansko cenili, pa tudi pokaže vam, kakšen odnos ima v bistvu okolica same do sebe. Vam bom razložila takoj. Prvo, če recimo se vi zredite, ne vem, 5-10 kil in se vam zaradi tega totalno poruši samopodoba, potem vi že v štartu niste imeli neki ful dobre samopodobe. Če vi zaradi tega sebe začnete popolnoma zavračati, to pomeni, da ste se v bistvu zavračali že prej in ste v bistvu rabili zunanjo podobo, samo da ste ohranjali navzven neko srečo in upam si staviti, da če vam je 10 dodatnih kil, recimo, ki jih lahko pridobite med recoverjem, če vam je to totalno porušilo samo podobo in vse te stvari o sebi, si upam staviti, da že prej niste imeli dobre samopodobe. Oziroma, da se prej niste sprejemali kot človek. Ampak ste se sprejemali samo pod določenimi pogoji, niste se pa sprejemali takšni kot se. Zdaj, da se razumemo, to ne pomeni, da ti do konca življenja sprejemaš to, da ješ, ne vem, v McDonald'su vsak dan ali pa da nič ne skrbiš zase, da se sam futraš z čipsom ali s takimi stvarmi. Ne rečem tega, a ne? Ker recovery je nekaj drugega, kakor to, da ti da te dol visi za to, kaj se bo zgodilo s tvojim telesom, ne? Ampak ti pač določene, če si se restriktiral, se moreš nahraniti. In včasih pač, ko se moreš nahraniti, enostavno se ne boš mogel toliko nahraniti, kakor imaš ti minusa od, ne vem, 5-10 let nazaj, se ne boš mogel toliko nahraniti s celostno prehrano in tle ti pač pride prav čiste, ko bi rekla, prazne kalorije, ki jih nekateri imenujejo, samo zato, da telo čim prej to posrka in uporabi za svojo rehabilitacijo, a ne? In boste itak tudi pol tekom procesa videli, da ko se boste nafutrali, ko bojo vse te stvari, da boste bolj začeli spet hrepeneti po zdravi hrani, no? Vsaj meni se to dogaja. Ok, kje smo ostali? V glavnem, a ja, da vam še pokažem, kako zdaj izgledam, a ne, da ne bom to non-stop skrivala. Sem tlele naredila posnetek, eno danes pa še tle vam bom pokazala. Takole trenutno izgleda moj trebuh. Je malo zrejenčka, ne? Jo, buši. In kako se soočiti pa s tem pridobivanjem, pa z opaskami, pa s temi stvarmi? Se pravi, prvo, ta pridobivanje teže vam bo ful pokazal, koliko imate v bistvu res sebe resnično radi, pa koliko ste se imela radi pod pogojem, da na določen način zgledate, ne? Se pravi, razumevanje. Druga stvar je pa ja, enostavno vem, ful se buta sliši in jaz ful nisem drugače toliko za te body positivity pa tu, a ne, da se sprejemaš, tudi če imaš, ne vem, ko bi rekla, mislim, lahko ti sebe sprejemaš, če imaš 200 kil. Sam, če se boš res sprejemal, boš poskušal nekaj narediti v tej smeri, da postaneš bolj zdrav in da posledično izgubiš težo, a ne. Se pravi, sprejemanje samega sebe ne pomeni sprejemanje svojih destruktivnih navad, ne vem. Če recimo vi kadite, pijete alkohol, se drogirate in vi lahko sebe sprejemate, ampak ni pa okej, da pač sprejemate se s to navado oziroma da sprejmete to navado, ki jo imate zaradi tega, ker s to navado v bistvu tudi ljudi okoli sebe pač ogrožate oziroma delate nesrečne ali kakorkoli, a ne, zaradi reakcije na, mislim, na droge in take stvari. Jaz upam, da sem približno razumljiva, ampak kaj hočem reči? Skratka, če vi razumete proces, ni ta pridobivanje teže noben big deal in je lahko celo zanimiv in lahko vam veliko pove o tem, kaj imate narediti tudi mogoče na mentalni oziroma na čustveni ravni, zakaj se zavračate, se lahko vprašate, greste malo nazaj v svoje otroštvo pogledati, greste tudi pogledati, zakaj ste v prvi vrsti začeli z dietami,
A se niste sprejeli, ali ste hoteli, da bi vas drugi sprejeli in ste mislili, da vas bojo drugi sprejeli, če boste bolj suhi in ste pol itak ugotovili, da načeloma je tako, no. Mislim, eni bojo rekli, ja, wow, ful dobro zgledaš, si shujšala, ampak pol vam bo pa nekdo drug, recimo, ko shujšate, vam bo rekel, o, Madonna, zgledaš bolna, ne, daj se malo zreta, ne, kva pa je to, daj malo mesa na sebe, pa vedno bojo lahko ljudje nekaj najdeli, kaj jih mod prva se, ne. In zaradi tega, pač, če vas bo moril to, kaj vam drugi govorijo, to je v bistvu vaša stvar, vaša nesigurnost vase, vaše nesprejemanje samega sebe, a ne. In namesto, da živite zato, da vas drugi sprejemajo, dejte živeti tako življenje, da boste v prvi vrsti sami sebe sprejemali. In kot sem rekla, to ne pomeni, da sprejemate sebe, da požrete vse, kar vidite, da, a ne, vse imajo, bom rekla, določena hranila, mislim, ni zaston, pač jabolko boljše ali pa banana boljša od, ne vem, čipsa ali pa hamburgerja, če ne drugega, tudi z vidika etike pa vseh teh zadev, ne. Ampak, kaj hočem reči, zdaj sem prav zašla, ampak hočem reči, da ne živeti za odobravanje drugih. Jaz, tako vam povedala čisto mojo izkušnjo, ki je dosti čustvena, jaz, ko sem bila mlada, se pravi, ko sem bila v osnovni šoli, jaz nikoli nisem živela za odobravanje drugih, a ne. Zmeri sem v šoli spraševala, kar je mene zanimalo, ampak ko začneš ti odraščati, a ne, še posebej, ko se ti hormoni spremenijo, ko začneš dobivati, bom rekla, te seksualne želje, pa ko ti začne ugajati nasprotni spol, takrat si pač želiš biti sprejet in to je normalno, to imamo vsi ljudje v sebi, a ne. In problem je, če ti imaš občutek, da štrliš ven, v kakršnem koli smislu. In jaz sem vedno imela občutek, da štrlim ven. A ne, ker pač, mislim, ne občutek, pač dejansko sem, a ne, ker to ni normalno, da pač otrok, vsi drugi otroci gledajo, kdaj bo konc pouka, kdaj bo zazvonil, da bojo oni šli ven pa se drl tam zunaj. Eni otroci smo pač taki, da dvignemo roko 2 minute pred koncem in profesore nekaj vprašamo, ker nas res zanima, a ne. Pač jaz sem bila en od tistih otrok, no. In pač zaradi tega sem bila zelo bulita, ne. In problem je bil v tem, da pol, ko sem pa jaz pač spolno začela dozorevati, kam so me pač začeli zanimati fanti ali kakorkoli, sem se pa začela spreminjati zato, da bi pač drugim ljudem ugajala, a ne. In vem, da sem takrat zelo zgubila, bom rekla, svojo identiteto. V srednji šoli, a ne, sem špricala pouk, pa vsem je bilo kao brez veze, pa ne vem, nobene knjige skoraj nisem prebrala, medtem ko v osnovni šoli sem brala knjige pač noro z veseljem, pa pisala spise, pa delala vsebine, pa te stvari, ampak to sem vse jaz zatrla zato, da bi bila ljudem všeč, a ne. In džabe je, če si ti ljudem všeč, če ti sep nisi, no, tako vam rekla. In pač, da skrajšam dolgo zgodbo, a ne, mogoče je tudi to bil eden od razlogov, pa pač ja, dobro, moj zdravje me itak ful moto, ampak kaj sem hotela sploh tule povedati, da se malo zgubljam, predvsem zaradi tega, ker je tu ena taka zahtevna čustvena tematika. Kar sem jaz ugotovila tekom tega mojega procesa je to, da sem tudi jaz na začetku zavibrirala, se pravi, da ko sem pridobivala težo, sem videla, kako se v bistvu moja samopodoba stiska, a ne. In sem rekla, pismo, in na začetku nisem tega dojela, ampak sem rekla, pismo, Špela, ti pa sebe dosti malo sprejemaš, tudi ena oseba mi je pri tem pomagala, a ne, ti pa sebe dosti malo sprejemaš, če te to toliko ziritira, a ne. Dosti malo se sprejemaš kot osebo, če te ziritira, da te je neko pripombo dal, a ne, ali karkoli. Ti točno veš, kaj delaš. Ti veš, zakaj to delaš in te ne bi smeli nič motiti, kar drugi rečejo, oziroma bi mogla tu pač čisto normalno prenesti, ne pa ven pasti, oziroma biti v depresiji zaradi tega. Mislim, se nisem bila pol v depresiji, ampak tako te zbode, ne. In pač, bolj ko te zbode, bolj ko si zaradi tega nesrečen, manj se imaš rad. A ne. In jaz zdaj opažam, se pravim, tudi s pomočjo ene osebe, sem določene stvari dojela, jaz zdaj spoznavam, da bolj, ko sem dolg v tem procesu, boljš mi je, manj me ganejo neke komentarje in tudi v bistvu bolj se zabavam, tako bom rekla. Znači mi je en sosed rekel, Špela, ti se pa malo popravila, ne? Pa še en mi je isto rekel, od moških, to je ful zanimiv, ne? Od moških so mi rekel, ti se pa malo popravila in pa sem jaz namesto ono, da bi bila jezna ali pa razočarana ali pa ono, da bi mu kaj razlagala o mojemu procesu, nekaj, ja, malo sem se popravila, ne, sem taka fejsta, ne, imam veljoške, in se res zabavila in je rekel, ja, sej boljš, zdaj zbaba orenga, ne,
In mi je res zanimivo, kako ženske sebe vidimo, ne? Medtem ko ženski komentarji so bili pa drugačni, pa ti je v redu, da imaš zdaj to kil, pa ono, ne. In sem rekla, ja, pač to se je moglo zgoditi, ne, in res je tako, to se je moglo zgoditi, ne. Ampak ja, kaj vam hočem povedati, tu, ka boste enkrat prišli v to fazo, jaz upam, da boste, no, da ne boste se non-stop sam psihirali, ne. Jaz verjamem, da če ste se cel življenje psihirali glede teže, je to pač težje kot kar meni, ker jaz se v bistvu nisem psihirala zaradi teže, a najbolj je bilo moje zdravje tle, pa na koncu nekako zaradi kalorične nezavedne restrikcije sem tudi pri teži ratala bolj pozorna, ne. Ampak sem to zelo hitro izčistila, ampak kaj hočem reči, je to, hitreje, ko se boste začeli zabavati ob tem procesu, hitreje, ko boste začeli v bistvu ta proces opazovati z zanimanjem in s čudenjem, wow, koliko moje telo hitro se odzove na te spremembe, koliko se moj metabolizem hitro spreminja, koliko je telo začelo hitro energijo proizvajati, kaj je dojelo, da ga jaz dosti futram, wow, koliko je to zanimivo. A ne, pa ko boste videli, kako se vam mentalno zdravje vzpenja, pa koliko vam, koliko manj people pleaserski ratate, ko ste v tem procesu, boste v bistvu ful veseli. In takrat, ko boste veseli, jaz mislim, da takrat se bo napredek začel, a ne. Jaz sem na začetku, a ne, ko sem šla, ne vem, ko sem se videla v špeglu, sem se tako prijela, a ne. Kaj je tutle, ta špeh, a ne. Zdaj se tako že malo igram s tem, zdaj ga malo tako potresem, pa pogledam, pa tako malo, ne vem, joške si pogledam, pa rečem, kjere balone imam. Ja, no, pač skratka, zdaj sem v neki taki fazi, ko sem se začela zabavati v tem procesu, apetit se mi je umiril in nekako me opaske res več ne ganejo. In ja, kar bom rekla še za konc iz tega vidika, ne, glede te zadeve. Ko dobite težo, bojo nekateri ljudje imeli precej zlobne opaske. In take, ki se vam ne bojo zdele fajn, ampak poglejte te ljudi, pa vprašajte se, koliko so oni v resnici srečni, ker kar sem jaz ugotovila, tisti ljudje, ki vam dajo najbolj tako grde opaske, ne pač mame, ki so itak zmeraj zaskrbljene za nas, ne, ampak bom rekla taki ljudje, ne vem, kakšni sodelavci ali pa kakšni taki kvazi prijatelji ali pa kdorkoli, ki bojo tako komentirali vašo težo prav z unim zadovoljstvom, da ste se vi zredili, da se oni glede sebe boljš počutijo, te ljudje, sem da vam pač povem, jaz sem prepričana, te ljudje so zelo nezadovoljni sami s sabo in so oni v bistvu obremenjeni s hrano in sabo in oni opazijo tiste stvari, ki njih matrajo, a ne? Pogosto ljudje, ki imajo težave s težo, pa ki niso zadovoljni s svojo težo, pač opazijo ljudi, ki se malo nabere, pa jim rečejo celo, o, si se zredil, uno, drugo, tretje. Zaradi tega, ker če se ti z nekom drugim ukvarjaš, pa se s sabo ne rabiš ukvarjati, ne? Tako da res, ko vam kjer kaj reče, jaz sem rekla eni punci v moji skupini, sem rekla, lej, če ti kjer kaj reče, predstavlja si te ljudi vse nage in se jim sam zasmej in reč, ja, ni panike, sem se malo popravila, nimam hudih jožk zdaj, a ne? Ampak to morate res misliti, a ne? Da pač prvi korak je, da si priznate, da se niste imeli radi, da ugotovite, da ni nobene osnove za to, da se nimate radi in da se res začnete imeti radi, pač da nekaj delate na tem. Jaz se ne spoznam na te zadeve sicer, ampak to imam pač sem tako klikano glavo, ne. Ja, če ti pade samo podoba zaradi 10 kil viška, čist na dno, pol draga punca se moraš zamisliti, ne. Tako da sem jaz pol na tem začela malo delati, ampak kar hočem reči jaz zdaj, kakršnekoli opaske, ki so, vzamem za dober, vzamem za smeh ali kukorkoli in se malo pohvalim, rečem, ja, nisem zdaj face triti joško ali kukorkoli, ali nisem zdaj face baba, ne. Ker pa ljudi v bistvu s tem presenetiš, ne, ker kaj bojo rekli, ne, nisi ali pa karkoli, pa tudi če bojo, so vata, ne. Tako da ja, tako sem se jaz s tem soočila, da se pač, da se malo poigram s tem, da se zabavam, da se na druge stvari fokusiram enostavno, ne vem, družimo se, igramo družabne igre, gremo v naravo, hodim na pevske vaje, kva še delam kaj tazga. Fokusiram se na določene poslovne zadeve, ki jih delamo in ja, life je lep, ne sem na svoje telo. In tako bom rekla, za konc, jaz, ki sem imela najbolj tako, bom rekla, po standardih fit telo, tako, ko so vsi, kjer six-pack imaš pa te zadeve, to je bilo obdobje v mojemu življenju, ko sem bila ful nesrečna v zvezi, ko sem bila
ful nesrečna v službi, ker sem delala nekaj, kar nisem hotela, prodajala stvari, ki jih ljudje ne rabijo po telefonu, ubi bože. To je bila stvar, ker sem bila tako čisto razrvana, skozi povsod me je bilo dojaz, nisem se znala umiriti, nisem se znala spočiti itd. Dobar, ajde, to se mi še zdaj kdaj zgodi, ker sem v teh svojih stvarih, ampak če pogledam zdaj life, takrat sem bila v bistvu zadovoljna pa ponosna samo na svoje telo, bila sem pa vseeno, ne, če bi mi kjer kaj rekel napačnega, bi bila že ne samozavestna, tako je, se pravi, ni ta samozavest izvirala iz ljubezni do sebe, ampak sem bila zaljubljena v tisto podobo v ogledalu in sem se gledala in čekirala in tu, ne. Mojega life-a pa nisem imela rada. Moj life imam pa zdaj ful rada. Imam top poslovne partnerje. Ljudje, s katerimi delam, so mi res vrhunski, res na intuitivni ravni delamo. Ne počutim se, da me kdorkoli ali skorišča ali manipulira z mano. Res je top odnosi, top pogovori, družba, ni da ni, mislim, same presežke lahko rečem glede mojega life-a zdaj, ne. In pač, če je sam teža, 10 kil, ki sem jih pač dobila v tem procesu, če je tu sam tu, če bom pač imela zdajle veki cajta malo bolj tak te bušče, kje pa ga bom pa imela, ne. Tako da ja, vem, da je tistim, ki ste mogoče že prej imeli prekomerno telesno težo teži, ampak lahko si pa tako rečete, klinc, če sem imela pa cel življenje preveč kil, bom pa zdaj imela še malo več. Who cares? Pač to je z moje strani, lahko da se motam, lahko da ni tako, lahko da je treba kak drugač k temu pristopiti, ampak jaz vam povem tole zdaj čist iz moje izkušnje. Če pa rabite koga drugega, da pač mu plačate ne vem koliko denarja na uro, da vas analizira, testira, pa tudi to dejte, če to rabite. Tako da ja, upam, da sem vam kaj pomagala. Ostanite na tej poti, ker veste sami, koliko je dober, ker se človek orang naje, ker ne razmišlja o hrani non-stop, ker ga ne kliče hrana non-stop in ja, vsaj jasno. Meni je to tako dober, da jaz mislim na tem ostati, tudi če bom tako ostala, jaz sem se s tem sprijaznila. Ni da obožujem zdaj to, da imam tle špeha, ne, ne bom se lagala, pač bi rada, da bilo boljše, ampak sem to zdaj sprejela, vem, da je tu neka pač faza, ki bo trajala, kakor bo trajala in jaz bom v tem procesu uživala in ne bom se psihirala. Tako da to je to. Lepo se imejte, se slišimo na naslednjem videu, če vam je bil video všeč, dajte mu thumbs up, če vam ni bil, dajte mu thumbs down. Kurčte, karčte in se slišimo. Ajde, čau!